zave, ni zaveč v Ljubljani, na ministrstvu za kulturo in še kje, ko smo pošiljali razne vloge, seveda odgovarjajo zaveč, ker mislijo, da gre za tist policijski bomb, ki so ga takoč zapleli in seveda nišče se še pa ni potrudilo, da bi prišel v Lenar, da bi prišel morda res pogledat na zaveč, kjer je tako imenovana Štupičeva vila, tako mi imenujemo to podeželjsko vilo, ki je bila zgrajena 1929. In njen lastnik je bil Štupica ali Štupic, kot se je tukaj imenoval. On je bil veleposestnik in pa tudi notar. In seveda, kot veleposestnik je imel velike vinograde, zgradil je to vilo. No, in zdaj pridemo na bistvo, prijateljeval je z generalom majstrom. V času, ko se je majster umaknil za Gremjen v Maribor in pa v Unec, je prihajal gor v to vilo,